Lep pozdrav sem skupaj. Danes pred nekaj minutami je še ena neuspešna leva koalicija predčasno zaključila mandat. To se je v Sloveniji zgodilo že veliko krat. Tako tudi po današnjem glasovanju, ki je bilo mimo grede zelo prepričljivo. Koalicija, ki je vodila Slovenska demokratska stranka v mandatu 2004-2008, ostaja edina, ki je ostala nespremenjena od začetka do konca mandata in to kljub temu, da ni bila ideološko enobarna tako kot koalicija, katere konec so poslanci izglasovali danes. O tem, kakšna je zapuščina, ali bolje rečeno o tem, kakšna bi morala biti zapuščina te vlade, ki je danes potekel predčasno mandat, je bilo veliko rečenega v sami razpravi v državnem zboru, zato tega nima smisla ponavljati. Pravzaprav so bile na nek način odveč tudi vse razprave poslancev opozicije, kajti bivša koalicija si je med sabo povedala toliko, da so kar sami napravili rezime. In tega obtoževanja, ki smo ga slišali danes, je bilo veliko tudi skozi cel mandat, zato ni čudno, da pač ta koalicija ni imela veliko časa, da bi se ukvarjala s tistimi stvarmi, ki so pomembne za državo. Predsednik vlade, gospodu Pahorju, ki je danes doživel nezaupnico, lahko sicer priznamo, da je nekatere stvari poskušal spremeniti v pravo smer, da pa večinoma za te korake ni imel podpore v koaliciji, velikokrat ni imel podpore niti v lastni stranki, kar je dodatno prispevalo k splošni neuspešnosti. Nezaupnica, ki je bila danes izglasovana, je pomemben korak k iskanju rešitev za prihodnji razvoj Slovenije, ki mora biti drugačen, kot je bil v zadnjih 3 letih. Vendar pa o tem koraku danes nima, ne samo danes, ampak tudi v prihodnjih dneh, nima več smisla izgubljati besed. Potrebno se je usmeriti v prihodnost. Pri tem v Slovenski demokratski stranki računamo na verodostojnost besed, ki so jih danes izrekali vodilni člani socialnih demokratov Pahorjeve stranke, ko so izjavljali, da za njih ni druge alternative kot čim prejšnje predčasne volitve. Če bodo to besedo držali in nimamo razlogov, da bi v to dvomili zaenkrat, potem smo dejansko na hitri poti k tem predčasnim volitvam in s tem tudi k potrebnim rešitvam. Ali pa bolje rečeno k možnim rešitvam, ker volitve same po sebi ne predstavljajo rešitve, predstavljajo pa možnost, da do teh rešitev pride. Slovenska demokratska stranka je že spomladi predlagala, da se ta agonija skrajša. To, kar se je zgodilo danes, bi se moralo zgoditi najkasneje pred pol leta. Veliko časa bi s tem pridobili, veliko denarja bi tem prihranili slovenskim davkoplačevalcem. In tudi veliko tega, kar bo treba storiti v prihodnje, bi bilo lažje, če bi ta agonija se danes vseeno, hvala Bogu, krajša vsaj za pol leta. Tudi slovenski državni dolg bi bil bistveno manjši, če bi prej prišlo do tega koraka. Kljub temu, da ta naš predlog ni bil sprejet, se je Slovenska demokratska stranka odločila, da bo ravnala, kot da se je tekmovanje programov že začelo. Kot veste, smo že julija začeli predstavljati tako tiste protikrizne ukrepe, ki so bili in ki so še vedno po našem mnenju prva prioriteta, v katero je treba usmeriti večino energije v prihodnih mesecih v Sloveniji. Predstavili pa smo tudi osnovne in ključne elemente prihodnega razvojnega programa za državo. Glede na to, da smo takrat dejali, da imajo slovenske barve 2 milijona odtenkov,
smo te predloge programov ponudili v javno razpravo. Če pogledate na našo spletno stran, kjer so ti predlogi objavljeni, lahko vidite, da smo v tem času, v roku dveh slabih mesecev, kljub dopuščniškemu času in parlamentarnim počitnicam, dobili skoraj 500 dodatnih predlogov, odzivov in tudi kritik. In Slovenska demokratska stranka je tudi na podlagi te strokovne in javne razprave, ki je bilo opravljeno, pripravljena na tekmovanje programov pred volivci. Pričakujemo, da bodo podobne napore v pripravo programov in v pripravo predlogov možnih ekip za izvajanje teh programov v prihodnjih tednih začele vlagati tudi druge parlamentarne stranke oziroma sploh vsi, ki se nameravajo na prihodnjih volitvah potegovati za naklonjenost volivcev. Šele na ta način bo Slovenija ali pa bodo slovenski volivke in volivci dobili priložnost, da realno izbirajo na podlagi realne ponudbe, ki bo šele omogočila, da se izbere tisto, kar se ljudem zdi najboljše. Če povzamem, Slovenska demokratska stranka bo od zdaj naprej, ko je bila nezaupnica izglasovana in ko teh dilem ni več, vse sile usmerila v združevanje moči za čim boljšo afirmacijo programov za hitrejšo rast in za nova delovna mesta. To je srčika tega, kar Slovenija v prihodnosti potrebuje. Z enim dodatkom, to pa je boj za bolj pravično državo, kjer bomo bolj enaki pred zakonom in kjer bodo ista merila v Sloveniji veljala za vse, ne glede na to, od kje kdo prihaja. Upamo, da bo tokrat, verjetno prvič, odkar Slovenija obstaja, prevladala neka zrelost, da se bodo vsi, ki bodo tekmovali za naklonjenost volivk in volivcev na predčasnih volitvah, zavedli resnosti položaja in da bo ta predvolilna kampanja vsebinska in programska. In da ne bo zahajala v razne slepe ulice, ki potem lahko pripeljejo do situacije, kakršno smo spremljali zadnja tri leta, ki so bila za Slovenijo izgubljena. Hvala lepa, če so kakšno vprašanje. Ja, mogoče ste mi povedali, kaj je tudi, kaj je Pahor dobro naredil in zavedno me to ne prištevate pokojninsko reformo, me pa zanima, kakšna bi morala biti. Zdaj, tukaj ne želim govoriti, kot sem že prej dejal, niti veliko o tem, kaj se je dogajalo danes in o nezaupnici, niti o času in delu in rezultatih tega dela, zaradi katerega je prišlo do tega glasovanja in do te situacije, ko je vlada predčasno zaključila mandat. Predsednik vlade je danes imel dolg nastop pred začetkom razprave in glasovanjem, tam je na dolgo in na široko razlagal, kaj je vlada dobrega naredila. Jaz sem že med razpravo povedal, da je Slovenska demokratska stranka vse tiste ukrepe, ki jih je vlada dejansko v tem času predlagala kot protikrizne, podprla, da z izjemo dveh ali treh ne samo, da ni glasovala proti njim, ampak je tudi aktivno pomagala in da je problem predvsem tisto, kar ni bilo predlagano strani vlade. V zvezi s tem pa sem že prej dejal, da je predsednik vlade ponekod imel dobre namene, da je skušal nekatere stvari premakniti v pravo smer, da je na začetku tega mandata, recimo, po mojem mnenju iskreno, ponujal tudi roko sodelovanja v smislu podpisa partnerstva za razvoj, tako kot je bilo to partnerstvo vzpostavljeno v našem mandatu, vendar pa je pri tem naletel na velik odpor znotraj vladne koalicije, znotraj koalicije, ki naj bi jo efektivno vodil, pa tudi znotraj lastne stranke. Na nek način mu ni bila dana niti ta suverenost, da bi samostojno odločal o tem, niti o tem, kdo bo svetovalec v njegovem kabinetu.
In zaradi tega so se tudi mnoge dobre žele in pošteni nameni, ki so bili na začetku, svižili in to je bila pot, ki je vodila v prepad. In danes se je zaključila. Vprašanje, gospod Janša, zdaj neko mesno obdobje do morebitnih časnih volitev do novega leta, verjetno recimo nova vlada ne bo operativna. Cel kup stvari se pa bo zgodilo do novega leta. Recimo v tem mesnem obdobju, v zadnjih dveh mesecih, tako imamo eno tri vprašanje za nas, če boste lahko konkretno odgovorili. Če ste hitri. Zelo hitri. V zadnjih dveh mesecih smo videli recimo na kadrovskem področju okrog AUKN-ja, spopad zavesa SD-ja, položaje v turistih podjetjih člani SD-ja. Zdajmo, kako komentirate, če se bo to nadaljevalo, to zavzemanje pozicij. To je prvo vprašanje. Drugo vprašanje me zanima vprašanje do kapitalizacije NLB-ja. 400 milijonov do novega leta po Banki Slovenije, pa če mislite, da bi slovenski odnos do evropske krize postal nespremenjen, to pomeni, da bomo dali to šesto tranšo, pa ste ga teden bo zelo pomembno in to. Naprej, ko je predsednik državnega zbora ugotavljal rezultat glasovanja o zaupnici vlade in ko je ugotovil, da ta ni bila izglasovana, je tudi povedal, da je vladi s tem potekel mandat, da je mandat potekel tudi predsedniku vlade in da vlada odslej naprej do imenovanja nove opravlja samo tekoče posle. Kar pomeni, da prvič niti formalno, po mojem mnenju, ni možno in da drugič je bilo niti politično higienično, da ta vlada sprejema kakršnekoli vsebinske odločitve in da sprejema kakršnekoli kadrovske, pomembne kadrovske odločitve in da to seveda velja tudi za celotno vladno administracijo. Kolikor bi se kje pojavila situacija, ko je v nacionalnem interesu, ne, da tako rečem, da se kakšno rešitev sprejme, je možno posvetovanje znotraj parlamentarnih strank, tako kot smo takšno posvetovanje opravili že po volitvah leta 2008 v zvezi z takratno finančno krizo in se lahko takšne rešitve potem sprejmejo soglasjem tudi v državnem zboru. Zdaj, kar se tiče dokapitalizacije, NLB smo stališče predstavili pred dnevom ali dvema in ga ne bom ponavljam, lahko ga preberete na naši spletni strani in enako velja za tretje vprašanje. Da bi imel še isto vprašanje. Bili ste predčasne volitve in da recenite, verjamete poslanca NSD-ja na beseda, pa vendar kaj, če v primeru, da bi recimo začeli iskati nekakšnega ministra na mandatarja? No, jaz sem skoraj prepričan, da nekaj takšnih poskusov bo. Vprašanje je, do katere faze bodo formalno ali pa proceduralno prišli. Tudi, če bodo dejansko vloženi v proceduro v državnem zboru, nimajo nobene možnosti za uspeh, kolikor bodo socialni demokrati ostali pri tem, kar so danes dejali. Tako da so takšni poskusi že vnaprej obsojeni na neuspeh. Ne. Kot že rečeno, jaz imam nobenih razlogov, da ne bi verjel besedam, ki so bile danes veliko krat ponovljene, da za njih v primeru glasovanja nezaupnice ne pride v poštev nobeno podaljševanje agonije. To je pošteno stališče in jaz upam, da bodo ostali na njim. Menite, da se bi lahko zdaj v teh treh mesecih, če bi bile decembra predčasne volitve, te neke civilne pobude, ki se dejavljajo, tako angažirajo, da bi prišla v parlament? V bistvu, kakšne tehnike pričakujete zdaj v decembra? No, mi smo že doslej na nekaterih državnozborskih volitvah lahko videli, da so se v parlament sicer v glavnem zelo natesno prebile nekatere stranke, ki prej niso bile parlamentarne, ki so nastale tako rekoč okrog enega vprašanja in ta možnost seveda vedno obstaja. Ni se pa v Sloveniji nikoli zgodilo, da bi kar vzniknila neka pobuda in bila ta večinska, in ljudi prepričala z nečem, kar čemu se po domače lahko reče maček v žaklju. Ne, možno je seveda angažirati okrog enega interesa, ene stvari, enega problema, določeno število volivcev. Prag za vstop v parlament v Sloveniji je relativno nizek, nekaj 10 tisoč glasov.
da je takšna presenečenja se dogaja tudi drugod po svetu. Zadnje takšno je 100 piratske stranke v berlinski deželni parlament. Torej, nič ni za izključiti, mislim pa, da razen tega, če je, kje pa mi tega ne vemo, že pripravljen kakšen eksperiment na levem delu slovenskega političnega prostora, kakšnih večjih presenečen tukaj v tem času ne bo. In verjetno tudi na to računajo socialni demokrati, s tem, ko govorijo, da so predčasne volitve za njih edina resna in realna opcija, se v tem času predstavljajo večinsko opcijo v svojem političnem polu. Koliko bi se pa to stanje podaljševalo, pa bi šlo to predvsem na škodo njihovih glasov. Zanima me ta aktualni predlog, ki ste ga dali v rednih volitev v maju. Ali je vezan na tisti prejšnji predlog, ki ste ga že dali, kaj je bil tako zavržen, ali dokonče tudi možno se samo o tem pogovarjate? In če da, kaj to pomeni, če bi bilo te volitve decembra, potem za naslednji volitev? Se pravi, maj, krajši mandat, ne? Torej na tekstu, ki ste ga dobili tudi v pisni obliki, jasno piše, da je to dopolnitev predloga, ki smo ga dali za dopolnitev ustave v zvezi s predčasnimi volitvami. In rešuje samo enega od tehničnih problemov, ne govori pa o vprašanju, ko se mu reče, kako prej priti do predčasnih volitev. Gre za formulacijo, ki so jo po mojih informacijah iskali tudi v vladnih službah in ne vem, ali jo niso našli, ali pa jo pač niso sporočili javnosti, ali pa so dogodki prehiteli stvar. Gre za neutralno formulacijo, ki rešuje problem, kako zagotoviti stabilen datum rednih volitev, tudi v primeru, če so vmes predčasne volitve. Kot sem dejal že v zrečah v začetku tega leta, bo Slovenska demokratska stranka skušala v tem času dovolite, tudi po njih, združiti toliko sile razuma in demokracije v Sloveniji, da bi bile možne tudi ustavne spremembe, ki so po našem prepričanju potrebne. Pri tem pa ne izhajamo zgolj iz naše ambicije po čim boljšem volilnem rezultatu, ampak iz naše ambicije, da seveda k takšnemu sodelovanju pritegnemo tudi druge stranke in skušamo z njimi dogovoriti programsko platformo, ki bo omogočala ustrezne odzive na izzive, ki jih pred Slovenijo postavlja čas, v katerem smo in v katerem bomo in ki ne bo lažje od tega, kar doživljamo danes. Pa se mi zdijo te spremembe, ki ste danes dopolnitev sprememb, bistvenega pomena za ta političen trenutek, ali ne, glede na to, da danes ste s tem prišli? Torej, če bi se nam to zdelo bistveno, potem bi o tem govorili zdaj. Se mi zdi bistvenega pomena vam to, da ta trenutek sprememo te ustavne spremembe? Ne, to se mi ne zdi bistvenega pomena. Dejal sem pa že dopoldan v izjavi ali na novinarski konferenci, kjer vas ni bilo, da predlagamo, da v tem času, ko se bo čakalo na to, da nekateri roki potečejo in da se lahko sploh razpišejo predčasne volitve, z nekaj dobre volje in sodelovanja med parlamentarnimi strankami dosežemo tudi dvotretinsko soglasje o tem, kako v ustavi rešiti potem neko praktično vprašanje, ki se mu reče, kako zagotoviti najbolj ustrezen čas za redne volitve. Tudi v primeru, če prije do predčasnih volitev. Recimo, če sem povsem konkreten, imeti volitve sredi zime v Sloveniji ni nekaj, kar je v interesu volivk in volivcev in mislim, da tudi ne volilnega procesa. Tudi nekatere druge evropske države imajo fiksen datum. Seveda pa sprejem takšne rešitve pomeni, da mandat ne traja natančno 4 leta, ne? Ampak da lahko traja, da so redne volitve pač 4 leta po letu, če so vmes predčasne volitve, so pa vedno na isti dan. Če ste pogledali, mi smo proučili prakso nekaterih drugih evropskih držav in seveda, to, kar predlagamo, se ponekod že uveljavlja. Uveljavlja večina držav, pa teh problemov nima, ker
imajo bistveno enostavnejše postopke za razpis volitev, kot pa v Sloveniji, no njih glavnem odloča vlada o terminu volitev. Hvala. Hvala.